Misija Triglavski ledenik do Pekinga teče s polno paro, ampak zaenkrat je naš kos vzorca Triglavskega ledenika še v Sloveniji v rokah Geografskega inštituta Antona Melika ZRC SAZU. Več o njem, ledeniku in raziskavah, ki jih opravljajo, nam bo povedal geograf magister Miha Pavšek. Miha, lepo pozdravljeni. Živijo. Midva sva se spoznala prav na ledeniku in zdi se, da ga poznate kot lasten žep. Koliko let že Gijam preučuje in opazuje Triglavski ledenik? Zdaj, uradno ga opazujemo od leta 1946, takrat je bil tudi naš inštitut formalno uradno ustanovljen in je bila to pravzaprav ena prvih nalog takrat ustanovljenega inštituta in danes lahko rečemo, da je to eden najdlje časa kontinuirano potekajočih, stalno potekajočih raziskovalnih projektov v Sloveniji. Praktično vsak Slovenec ve, da je na Triglavu Aljažev stolp, ne ve pa vsak za Triglavski ledenik. Kaj je njegova funkcija v tem okolju, zakaj je vse zaslužen? Ja, njegova funkcija je pravzaprav zelo večplastna, ne. Če gledamo čisto v smislu naravnega kroženja, dinamičnega ravnovesja, je pač del tega vodnega kroga. Vemo, padavine, morje, sklapevanje, oblaki, padavine v višinah potem kot sneg, in če je ogromno snega in če je veliko časa v senci, iz tega z leti nastane najprej strm sneg, uležan sneg, firn, tako imenovani firnov led, ki mu daje zelenkasto barvo, kasneje ledeniški led, ki ima bolj te modrikaste odtenke, če pa je veliko prisotno taljenje, imamo pa čedalje bolj podobnega vodnemu ledu. A lahko z gotovostjo rečemo, zakaj v zadnjih desetletjih tako hitro izginja? Ja, glavni krivec je dvig temperatur. Najbolj nazorno se to pokaže, si predstavljate, kakšen je ta dvig, kot če bi vsakih 15-20 let to ledeniško krpo 100 višinskih metrov proti dolini prestavili. Ali pa če si mogoče to malo z domačo hišo ponazorimo, kot če bi vašo hišo počasi prestavljali najprej proti Postojni, proti Kopru, pa potem vsak bi rekel, se to ni pa nič tazga, se v Kopru je pa čisto fajn živeti. Ja, ampak potem pa počasi naprej, čez Jadran, pa v Italijo in v nekem doglednem času pridemo v Afriko. Ja. Tam pa ne vem, če bi več rekli, koliko je fajn živeti, glede na to, da smo navajeni teh podnebnih razmer tukaj. Tako morda si tako lažje gledalci predstavljajo. Kaj pa je namen raziskav, ki jih boste upravili zdaj z vzorci, ki smo jih pred kratkim vzeli, pa z vzorci, ki jih boste vzeli v bodoče? Ja, zdaj te vzorce, ki smo vzeli novembra, je bilo pravzaprav smo prvo preizkusili ledni sveder. Nasploh vidimo, kako dela, ta sveder je nov, šele spomladi so ga naši mojstri v okolici Tržiča naredili. Že med poskusnimi vrtanji v dolini na snežišču smo videli, da so potrebne nekatere prilagoditve. Vendarle pa smo izvrtali prvi pol-tretji meter vzorcev, jih lepo razvrstili, nanizali, zdaj smo jih nekako zmerili, samo tiste osnovne parametre, se pravi dolžino pa težo, da bomo preračunali specifično prostorinsko gostoto in videli sploh, s kakšnim snegom oziroma ledom imamo upravka. Za trenutek skačemo na teren, potem pa Miho pobaram še za kakšne zgodbe z ledenika. Wow, noro lepo. Zdaj pa, sem nismo prišli sam zaradi carskega feelinga in nepopisne lepote, ampak, kot sem že rekel, z enim drugim namenom. Dajmo pogledat, preden me odpihne. Kot prvo bi radi izvedeli, koliko je star ledenik. Do pred nekaj let smo menili, da je ostanek male ledene dobe, to je ta hladnejše obdobje med sredino 14. pa 19. stoletja. Zdaj smo pa že z vzorci kalcitne skorje, se pravi ne z lednimi vzorci, ampak z tistimi vzorci kamninskimi v podlagi, po katerih je led drsel in delal te zanimive skorje, smo že dobili prve rezultate, ki kažejo na to, da je ledenik po vsej verjetnosti starejši in da verjetno da vztraja tukaj gor že vse od ledene dobe, pleistocenske ledene dobe. Skratka, ta se je končala nekje 10, 11 tisoč let, 12 tisoč let nazaj. Skratka, da se veliko zvedeti o tukajšnjem okolju v preteklih desetletjih, stoletjih, morda celo tisočletjih, odvisen koliko globoko priješ. Dobrodošli nazaj v studio Triglav.
Miha, še preden ste se poklicno ukvarjali s Triglavskim ledenikom, ste kot markacist označevali poti okrog njega. So se te poti tudi kako spremenile? Ja, kdo bi si mislil, ne? Jaz sem v sredini 90-ih let, smo ravno zaradi tega, ker je običajna markirana planinska pot iz Vrat čez Prag, v zadnjem delu postala zelo zoprna, ker tam ni bilo več stalnega snežišča. In namesto tega so morali planinci hoditi po zoprnem grušču, ki je bil naložen, in takrat smo se na Planinskem društvu Ljubljana Matica, na markacijskem odseku, skratka skupaj odločili, da bomo prestavili pot in smo nadelali, takrat je bil predsednik gospod Gregor Klančnik in smo naredili tako imenovano Klančnikovo pot. Skratka, neke prehode, ki so bili že znani in so bile recimo za marsikoga bližnjica, za tiste bolj izkušene, smo pravzaprav potem tam naredili uradno pot, jo opremili z varovali, z jeklenicami in namarkirali in skratka to pot še uporabljajo danes. Stara pot je pa nekako opuščena, ker je zoprna in neprijetna za hojo. Se pa trudimo zdaj, raziskovalci se v zadnjem, desetletju trudimo, da bi tisto majhno sedlce od Kredarice proti Malemu Triglavu poimenovali kar ledeniški preval, nekako z idejo oziroma z mislijo na to, če bo morebiti res ledenik kmalu izginil, da ne samo zeleni sneg ali zeleni plas je zemljepisno ime, ampak da bo tudi bližnji ledeniški preval spominjal še nanj. Ja, in govoril tudi vse zgodbe Triglavskega ledenika, ki nikako ne smejo utoniti v pozabo. A se je na ledeniku ali pa v njegovi okolici zgodilo kaj zanimivega? So tam kdaj našli kaj nenavadnega? Ja, vedno je bilo zanimivo. Triglavski ledenik nastopa že v prvem slovenskem celovečernem filmu v Kraljestvu Zlatoroga, neposredno povezano z Zlatorogovim kraljestvom in belimi vrhovi. Tudi drugi film, Triglavske strmine, tam v 30 letih prejšnjega stoletja, tudi nastopa kratek kader. Drugače pa potem morda kasneje znana ena taka smučarska nesreča, ampak lahko bi rekli sreča v nesreči. V megli so se pripravljali na tradicionalni turni smuk, ponavadi so smučali proti Staničevem domu in potem čez Dolška vratca v Krmo, in dan predtem so se nekateri najbolj zagnani pripravljali, med njimi tudi, mislim, da je bil gospod Tone Pogačnik, ki je v megli zgrešil pravo smer tega ledenika in je pomotoma zapeljal na rob Triglavske severne stene in poletel več kot 80 metrov globoko prek stene in se zapičil v sneg in ostal živ. To je bil torej nenameren smučarski skok. Mi se bomo potrudili, da bo misija Triglavski ledenik do Pekinga ena od dobrih, pozitivnih zgodb in k temu gotovo pripomore tudi sodelovanje z Geografskim inštitutom Antona Melika ZRC SAZU. Miha, hvala za čas in za znanje, me je veselilo. Vas povabimo še na spletno stran ledenik.olimpik.si ali pa na vsa družbena omrežja, kjer nas lahko pofočkate s ključnikoma Beli vrhovi ter misija Ledenik. Se vidimo!